Pozdravljeni, dragi prijatelji domače glasbe. Pred nami je CD Market, ki ponuja izjemne uspešnice. Vas zanima, kakšno odlično ponudbo smo pripravili s pomočjo ansambla Petra Finka in Veselih svatov? Če je vaš odgovor da, potem je slednji CD Market vam pisan na kožo in vas vabim, da ostanete v naši družbi. Pod mojim oknom se lojtrca skriva, zaljubljena si, le eno želiva. Morska je najina pravnica, kakor papirna talanica. Res je. Prav ste slišali. Danes smo za vas pripravili izjemno ponudbo. Paket dveh CD-jev, ki vam prinaša še brezplačno darilo. Ob nakupu dveh CD plošč ansambla Petra Finka z naslovom Najlepše melodije in ansambla Veseli svatje z naslovom Ne dam srca vam popolnoma brezplačno podarimo še golica majčko. Izjemna ponudba, ki je lahko vaša za samo 14,99 evra plus poštnina. Če pokličete v tem trenutku v naš CD Market na brezplačno telefonsko številko izpisano na vašem ekranu in si naročite dve fantastični CD plošči, vam bo zagotovo dobra glasba polepšala še tako turoben dan. Da, res je. Vse to in še več si lahko zagotovite na brezplačni telefonski številki in ob nakupu paketa dveh CD-jev, torej ansambla Petra Finka z naslovom Najlepše melodije in ansambla Veselih svatov z naslovom Ne dam srca, zraven dobite še golica majčko. Jutra in na vse fantovske noči nikdar me ne boš poljubil. Nikdar me ne boš objel. Verila sem, da me boš snubil, a nisi tega želil. Nekdo se li želi prisluhniti čustvenim valčkom in poskočnim polkam, ki jih že več kot 27 let uspešno narekuje ansambel Petra Finka. Na plošči Najlepše melodije boste zagotovo našli znane valčke, ki jim tako radi prisluhnete. Morska pravljica, Nikdar me ne boš poljubil, Naj bo srečen z njo in seveda med drugimi tudi tista nepogrešljiva Moj stari avto in Tri leta sem jo čakal. 14 skladb vam prinaša tale CD plošča ansambla Petra Finka z naslovom Najlepše melodije. Naj okence odpre, ker hlače na kolini so že raztrgane. Ja, Peter Fink in njegova odlična zasedba niza uspešnico za uspešnico. A tudi Veseli svatje so eni izmed tistih muzikantov, ki so svoje srce že zdavnaj oddali ljubiteljem narodno-zabavne glasbe. Ljubim ženo, poročeno, ljubim ženo drugega moža. Na plošči Ne dam srca boste lahko prisluhnili samim skrbno izbranim vižam. Naslovno Ne dam srca, pa Pod mojim oknom. Ljubim ženo poročeno in tisto njihovo znano polko Lunca. Veseli svatje so zagotovo ansambel za dobro veselico. Lunca, pa kaj če svice bunca, saj ni ovir za družbo, kot smo mi prijatelji. Ansambel Petra Finka in ansambel Veseli svatje vam lahko pričarate veselico kam doma. Obe CD plošči sta lahko vaši za samo 14,99 evra plus poština. A ne pozabite, ob nakupu obeh CD plošč vam popolnoma brezplačno podarimo še golica majčko. Pokličite v naš CD Market na brezplačno telefonsko številko na vašem ekranu in se pocrkljajte z najboljšimi melodijami dveh uspešnih ansamblov. Ansambl Petra Finka in ansambl Veseli svatje v duetu zagotovo nikogar izmed vas ne bosta pustila ravnodušnega. Poleg odlične glasbe je tukaj še odlična cena in darilo. Pokličite in si privoščite pravo domačo muziko. Prišel boš k meni, ti basovat. Prišel boš k meni, ti basovat. To posebno
ekskluzivno ponudbo lahko naročite v tem trenutku na brezplačni telefonski številki. Ne pozabite, ob naročilo paketa, ki torej vsebuje dve CD zgoščenki, ansambla Veseli svatje in ansambla Petra Finka, vam bomo zraven priložili še eno res lepo in udobno majico Gulice TV. Vse to prejmete na dom za ceno 14,99 evro plus pošnina. Pokličite zdaj! Po zlagi cesti odšla na jug, ko mi dal zavijek.